Reven, lepo pozdravljena znova v Mariboru in prvič tudi v našem Maribor Info podcastu. Živja. Mogoče začniva kar pri tvoji povezanosti z Mariborom. Tukaj si obiskovala v bistvu konservatorij za glasbo. Zakaj ravno Maribor in kakšni so tvoji spomini na naše mesto? Maribor, zato ker sem si takrat izbrala učitelja za harfo v Mariboru. Daliborja. On je v bistvu tako učil samo na konservatoriju v Mariboru in v Celju, potem sem se pač za Maribor odločila. In jaz imam res, mislim, da je bilo pa to kar eno izmed lepših obdobij v mojem življenju. Če ne, kar tako, ja, sigurno, eno izmed najlepših. Kaj pa vem, takrat sem v bistvu prišla od doma, živela sem tukaj v dijaškem domu. To mi je bilo super. Edina sem bila sicer s tem ljubljanskim naglasom, za kar nisem vedela, da bo v bistvu kakor malo nek problem, sem nekaj zafrkavala nekaj časa zaradi tega, ampak tako, same lepe spomenimo na Maribor. Ja. Si prevzela kaj malo našega naglasa? Ne, to pa nikoli nisem. Imela sem kakšne sošolce iz Novega mesta, iz Koroške, ki in tako, in oni so vsi prevzeli, jaz pa nikoli ne. Ne vem, mogoče sem začela malo bolj pravilno slovnično govoriti, da nisem res tolkla po ljubljansko, ampak da bi pa prav prevzela, pa nikoli nisem. Ne. Še vedno najdeš čas, da obiščeš Maribor in v bistvu, kateri so tvoje najljubše kotički Maribora? Ja, v bistvu imam tukaj enega producenta, Martina Bezjaka, ki je tudi pomagal pri nastajanju Veronike za Eurovizijo, tako da pridem velikrat v studio nazaj, tudi danes po tem našem podcastu bom spet šla tja. Tako da sem, recimo, enkrat na mesec, enkrat na dva meseca sem sigurno tukaj v Mariboru. Vedno rada pridem nazaj. Ja, Iliha imam zelo rada, ne? Ja. Drugač pa takrat, ko je bil še Čajek, tam mislim, da zraven Iliha, takrat sem rada hodila. Pa sem danes zjutraj hotla pred našim podcastom tja iti, pa sem videla, da je na drugi lokaciji, zdaj se mi zdi, ne? Tako da, ja, to, ko čekaš na te čajnice, klasiče čar, ne? Kaj je tvoje najljubše naročilo v Ilihu? Sladoled, tortica? Kakšno tortico ponovati, ja, ja, ja. Mnogi tudi ne vedo, da je v bistvu tvoje ime pravo Sara. Če te nekdo sreča na ulici, kaj imaš raje, da te pokliče Sara ali Raven? Ma, Sara. Ampak mi je super tudi, da je v intervjujih in tako, da se vedno predstavljam kot Raven, da ljudje niso zmedeni, ampak ko pa tako se pogovarjam z nekom, pa pač Sara. Ne? Sara. Zakaj si se sploh odločila za umetniško ime in kak je nastala ta Raven? Jo, se pravi, jaz sem prvo pisem izdala, ker sem bila tam nekaj 17-18 stara. Se pravi, pri okoli 17 let sem se spomnila to umetniško ime. Zdaj, zakaj sem si to izbrala? Sicer ima veliko povezavo s tem, da sem odraščala s pticami, Raven pomeni krokar. Pač moja starša vzrejata sokole, ujede. Doma imam aro, vedno sem imela neko povezavo s pticami, hkrati mi Raven zanimivo zvenel. Vprašanje, če bi si zdaj isto dala, ampak to je pač ostalo potem. V Mariboru si leta 2017 nastopila v KGB-jo, kjer si predstavila svoj prvi album Magenta. Kako bi primerjala svoje glasbeno ustvarjanje takrat s tem, kar ustvarjaš danes? Ja, zelo je drugač. Takrat sem imela bolj tako bendovsko zasedbo, takrat smo res glasbo skupaj ustvarjali s tem mojim basistom in producentom Jernejem Kržičem in s kitaristom Tadejem Koširjem. Drugačen način ustvarjanja je bil. Takrat je bilo to bolj taka neka ekipca smo bili. Zelo imam lepe spomenje na tisto obdobje, ampak nekako sem potem malo to prerasla, malo smo tudi mi, vsak se je začel malo bolj intenzivno ukvarjati z drugimi projekti in jaz sem takrat potem nekako si rekla, da bi rada malo bolj samostojno začela ustvarjati glasbo in sem potem šla v London, k enemu v bistvu sodelovala sem s to July Jones, ki je potem tudi, mislim, da je bila enkrat na Emmy tudi pri nas. Mogoče malo manj znana slovenske publike, ampak pač res super songwriter. Ona me predstavila potem, spoznala me je z en kup nekimi londonskimi producenti, s katerimi je potem še zdaj, no, tudi z enim dotično, ki je potem tudi pomagal pri Veroniki, še zdaj sodelujem. Kaj pa glasbeni stil, kako se je v bistvu spremenil? Mešaš to opero z malo popom, zdaj se mi zdi malo taki bolj electric sound. Ja, ja. Vedno bolj... Vedno bolj elektronika. Ful mi je blizu elektronika, ful mi je všeč, kako se lahko res nekako z barvami igraš tukaj, da je toliko enih res neomejeno opcij, ko prije do elektronike. Medtem, ko si pač s temi malo bolj organskimi inštrumenti, je malo
mislim, si mogoče malo bolj omejen, kar se tiče tega sound dizajna, bi zdaj temu rekla. Ampak vedno bliže mi elektronika. Vedno bolj se tudi sama zanimam za produkcijo. Pri tem svojem albumu Sirene, ki sem ga izdala februarja, EP-ju, sem tudi sodelovala bolj kot producentka. In vidim, da mi je elektronika res, res zelo, zelo blizu. Hkrati mi je pa ful všeč, kad pride potem zraven še mogoče kakšni malo bolj taki orkestralni inštrumenti, da potem meša neko filmsko glasbo z elektroniko. Absolutno se je razvil, da je mogoče ta, mislim, absolutno ta glasba, ki sem jo recimo to nekje do 2018 izdajala, je veliko bolj Sloveniji prijazna glasba, kot pa to, kar zdaj delam, ampak nekako pač se razvijam v to, kar čutim. Kaj pa to mešanje za opero? Imaš občutek, da moraš bolj slediti tem nekim komercialnim nagibom ali še vedno rada ustvarjaš in mešaš glasbo z opero? Ne, sigurno rada tudi mešam kaj z opero, mogoče s kakšnimi takimi, bolj kot nekimi back vokali opernimi in temi zadevami. Vedno bo opera del mojega življenja. Zdaj vsako sezono, mislim, zdaj že tretjo sezono v bistvu sem, bom kot gostja pela v Ljubljanski operi, tako da je to en tak res pomemben del moje glasbene poti. Ful imam rada opero, ampak sem pa vsen, kar se tiče moje avtorske glasbe, ne bi rada s tem, ko bi na operi način pela, mogoče oduzela od te, od te neke... včasih mogoče lahko operi način petja malo vse skupi, tako se s tem odtujiš od publike in se mi zdi, da je mogoče malo bolj, saj jaz imam malo bolj pristen stik s publiko, takrat ko pojem na pop način, če lahko zdaj to malo po domače povem. Ja. Če se dotakneva še Evrovizije, letos si bila izbrana za slovensko predstavnico Evrovizije. Kakšni so bili tvoji prvi občutki, torej, da si, da boš nastopila na tako velikem odru in da te ne nazadnje izbrala tudi tuja strokovna žirija? Ja, jaz sem bila čist navdušena. Mislim, ne, to je pač res ena taka velika čast, da sem imela to možnost res malo, da se izbrancov, ki smo imeli možnost stati na takem odru. Nekako se mi je zdel, je fuj zanimivo, ampak jaz sem res ves čas čutila že od takrat 2016, prvega mojega nastopa na EMI, da se pač ta Evrovizija bo enkrat zgodila. Nekako sem res tako zaupala tem, sploh, ko so me vsi sprašvali, a boš kdaj, misliš, da boš, da sem rekla, ja, bom na Evroviziji, pač ne vem, tako se mi je zdel, da bom. Sveto sem si malo to zmanifestirala in pol, ko se enkrat res zgodil, je tako, no, taka nepozabna izkušnja, da je težko potem sprejeti, da, tega, da je pač ta Evrovizija se zgodila, da si delal pol leta konor za to in zdaj tega konc. Tako, malo težko je to, ja. Če še malo omenjava tvoja pesem Veronika, lahko bi rekli, da je mogoče taka malo netipična evrovizijska, torej ni tisti štanc. Ja, v bistvu, kako je nastala Veronika? Kakšno sporočilo nosi za sabo? Veronika je nastala v moji sobi, glasbeni sobi doma. Začela sem v bistvu, sama sem prvi demo naredila. Še zdaj se spomnim, ko sem kar nekaj tam neke vokale na telefon snemala. Imela sem idejo v glavi, kako ne bi Veronika zvenela. Vedela sem, da želim, da je zelo teatralna, da je pač veliko nekih elementov filmske glasbe noter. Potem sem šla v London, tam nadaljevala s tem demo, tam. Potem sem tukaj v Mariboru, Martinu, svojemu producentu poslala, je on še delal na tem, tako da veliko ljudi je v bistvu na konc bilo vpletenih v to, ampak čiste začetki Veronike pa pač so nastali spod mojih rok. Potem kasneje sem se pa pač odločila, da če grem na Evrovizijo, da bi rada tudi nekako povezala to slovensko kulturo, mogoče na pol že malo kot mitologijo slovensko s tem komadom in potem je babica v bistvu predlagala, rekla, če hočeš v neki ženski, taki tako slovenski znani ženski govoriti, kaj pa če bi kakšna Veronika Deseniška in sem rekla, ja, babi, mislim, za tega še nikoli nismo na bermu intervju povedala, tako da, evo, ekskluziva. Zahvala babici. Bi še enkrat šla na Eurovizijo, če bi imela to priložnost?
Absolutno. Ja. Bi šlo vsako leto. Res? Ja, mislim, vsi govorijo, ne, razumem, res razumem, da je lahko to za, za nekega izvajalca zelo, zelo, zelo stresno. In tudi je zelo stresno, ampak meni je absolutno odtehtalo vse to, koliko mi je bilo nagrajujoče, potem se to bi šlo vsako leto. Sicer mislim, da sem si skrajšala življenje za 10 let do vsega stresa, že samo s to eno revizijo, ampak je sigurno vredno. To je tako, taka res posebna izkušnja. Kaj pa danes, ko pogledaš za nazaj, ko strneš vse misli, bi naredila mogoče kaj drugače? Mm-hmm. Ne, kar se tiče pesmi ali pa tako mogoče te kreative, to sem zelo ponosna na to, kar smo delali. Bi pa, mislim, kar se logistike tiče, bi pa jaz to sigurno bolj, predvsem se pripravljala na to, kaj se bo po Euroviziji dogajalo. Ampak mm-hmm. je ta ekipca... mogoče bi ob drugem času izdala album, mogoče bi imela, bi si nekak vnaprej pripravila več materiala, ki ga bi izdala po Euroviziji, ki, čeprav ga v bistvu imam kar velik, sem ga imela kar velik, ampak na koncu je potem to toliko enih nepričakovanih stvari pride, toliko enih malenkosti, s katerimi se moraš ukvarjati in če nisi pač nek... izvajalci iz, ne vem, Italije ali pa Nemčije, ki ima celo ekipo ljudi za sabo, je veliko potem ostane na tepne, tako da kljub temu, da sem imela res ljudi, s katerimi sem ful zadovoljna z njihovim delom, z njihovim suportom, ki so mi ga dali, je dejstvo, da je še vedno tudi premehna ekipa, da bi pač se šli mi to na takem nivoju kot neke velike države. No. Kako pa ti je Eurovizija spremenila življenje, če ti je sploh, no? Ja, absolutno mi je. Na drugem nivoju ustvarjam svojo glasbo. Tako res se mi zdi, no, da ko enkrat začneš res s takim tempom in na takem nivoju ustvarjati glasbo, da je dovolj dobra za finale Eurovizije, težko potem padeš nazaj. Jaz sem sigurno dobila veliko enih priložnosti za sodelovanje z raznimi artisti iz različnih področji v tujini, predvsem na Balkanu. Zdaj pripravljam veliko nekih novih stvari, ki bodo prišle in če ne bi bila Eurovizija, se to sigurno ne bi zgodilo. No? Kaj pa je mogoče največja oziroma napačna predstava, ki jo imajo ljudje o Raven? Jo, tukaj jih je. To se mi pa res di, da jaz, mislim, da se tudi sama kriva, mislim, kriva. Pač jaz na odru delujem na določen način, zato ker imam nek ta svoj alter ego in nek svoj filter, skozi katerega lahko svoje vse fantazije pač nekako projeciram. Ampak, ne vem, mislim, da ljudje nasplošno mislijo, da sem veliko bolj, kaj pa vem, tako... diva, kot zares sem. Tako res se mi zdi, da nisem, pa da načeloma vsi, ki so z mano pol delali, da so bili vedno tako presenečeni nad tem. Ali pa mogoče so presenečeni nad tem, da sem v bistvu bolj introvertirana, kot delujem tako na odru. Ja. Na odru, ja. Delujem zelo. Mislim, ja, pač odr je nek ta, neka... Pa kot Raven sem se vedno pač počutila najbolj samozavestno in tam sem lahko najbolj neko fantazijo pač projeciram, ampak to, kar sem pa pol jaz v zadnji, je pa pač neka druga zgodba, kar se tiče nekega performansa. No. Kako pa se soočuješ s to vedno večjo medijsko pozornost, temi pritiski medijev in občinstva? Jo, vedno lažje mi je. Ja? Pa mislim, da je Eurovizija naredila nekaj prmen, ker je to bilo toliko vsega, da pač na neki točki enostavno si moraš reči, pa ne bom nič več brala, ne bom, ne, ker sploh nimaš ne časa, ne moraš vsega ne prebrati, ne vsega poslušati in potem se kar tako naredi neko tako sito in enostavno tisto, stvari, ki niso pomembne, pač padajo čez. Filtriraš in ma kaj pa vem, to pa res sem zdi, da sem zdaj prišla šele po 10 letih sicer karjere na točko, ko se res nakvarjam toliko z komentarjem vsazga, no, ali pa z nekimi neumnostmi, ki mogoče vam pride iz kakšnih. Kaj pa najbolj neumna stvar, ki si jo prebrala v sebi? Ja, to je ena, da sem satanistični transgender.
Ja, ful ljudi je, da, mislim, ful ljudi. To sem prav spomnil, da sem to prebrala, ker je bila prav neka skupina na Facebooku, je nekaj, kakor odprite svoj um, ali nekaj v tem smislu, neke pač teorije zarote in bilo je tudi o tem, da sem jaz v bistvu sploh nisem ženska in da sem satanistka. Pol veš, da si uspela. Ja, ampak meni je bilo v bistvu, to mi je bilo pa res zabavno, ker to je pa tako bizarno, da pa res je bilo pa tudi en kup že nekih, kar nekih brezveznari, ki sploh niso niti omembe vredne. No. Tudi v Lady Gaga so pravili na moj penis, tak da ja, poveš, da si je uspela. Ja, absolutno. Ja. Mislim, tako se za slovenske za slovenske artiste, mislim, da načeloma vse nam je prizanešen, da nimamo tok nekih bizarnosti, ki se piše o nas, ker tudi nimamo tega kulta neke zvezde ali pa celebrity, ampak ja, pride po vsake to časa še vedno kakšna neumnost. Februarja si izdala prvo polovico Siren. Ja. V enem intervjuju sem prebral, da torej, na albumu oziroma na EP-ju raziskuješ te ikonične ženske, ne vem, od Ofelije, Lepe Helene. V enem intervjuju jaz sem prebral, da se med svojimi demoti skrivajo še neke druge zgodbe ikoničnih žensk. Lahko mogoče poveš, katerih? Ja, mah, joj, velikih imam, pa velikih imam, o kateri bi še želela pisati. Hkrati sem zdaj nekako v nekem dobi, ker bi malo o sebi tudi pisala, ker zdi, da sem vedno se malo skrivala za temi nekimi miti in tako. Ampak imam še o Evi, imam o Lilit, to je ena taka, mislim, da je skipa hebrejske mitologije, o Meduzi imam, ali bom videla, kaj od tega bo dejansko vam prišlo. Jaz potem ko tudi kakšne tekste malo spreminjam, ker se mi tudi zdi, da nočem, pa zdaj tudi samo pravljic govoriti. No. kdaj pa bo šel part 2 v Siren in kaj lahko poslušalci pričakujejo? Težko je izvajalcem nam v bistvu izdajati albume, zato ker velikrat potem pride do tega, da imaš neke, kar lahko bi rekla, mrtve komade, ki pač, če niso išli kot singli, pač ostanejo na tistem albumu in ljudje, ki razen tisti, ki se res grejo poglobiti in poslušati cel album in se nekako si vzeti čas, ne sliša pol teh komadov. Tako da je potem malo lažja pot, da po singlih to izdajaš. In jaz mislim, da bom počakala, da se še nabere kakšne 3-4 singli, ampak naslednje leto pa sigurno pride še druga polovica Sirenba. Bo isto kot prva polovica, oziroma kak se bo razlikovala ta druga polovica, če se bo? Mislim, da ne bo samo o nekih drugih ženskih. Mislim, da bom tudi malo tako na svojo zgodbo povezala vse skupaj. Vse mi je ta Eurovizija bila neka taka prelomnica v življenju in v karieri in je nek drug pogled na vse skupaj mi prinesla. Med letošnjo Eurovizijo se te je prijel vzdevek Mama. Tako si naslovila tudi svojo zadnjo pesem. Kakšna je zgodba za tem vzdevkom in samim tem zadnjim singlom? Ful je zanimivo, ker moram na intervju potem razlagati, kakšna je zgodba v zadnji, zato ker veliko ljudi je tako, kaj, kakšna mama, kako? Ampak v bistvu se je to nek tak slang te eurovizijske skupnosti, ki so ugotovili, da je moj nastop zgledal tako kot mama za svojimi otroci, nekimi biti, kar se meni zdaj v bistvu, ja, se na nek način je, ne. Mother and her children. In to so se vedno drl na vseh teh predeurovizijskih koncertih in to mother, mother in sebe so poimenovali kot children in potem iz tega je ven prišla mama. Kaj pa pesem? Kakšno sporočilo nosi mama? Torej nek spomin na Eurovizijo? Ja, spomin na Eurovizijo hkrati je to nek tak prva pesem, kjer res ni kaj dosti nekih metaforike, razen ta mama, kjer sem se samo zabavala, prvič sem se čutila tako, ma briga me, ker nekaj bom napisala tam o sebi, malo bo tako satira, malo bo komad, kjer tako podobno kot pri Kaosu, recimo, tudi se bom samo imela fajn. In tako je nastala mama. Super. Januarja boš Sirene potem predstavila tudi Mariboru. Kaj lahko obiskovalci pričakujejo od tvojega nastopa? 16. januar, ja, v Narodnem domu. V bistvu bom nekako prinesla malo drugačno zasedbo, ko sem do zdaj imela, ko sem imela godalni kvartet in elektroniko.
bom imela zraven sebe in odrezala tega Mariborčana. Ampak tega še ne smem povedati, zato ker je treba najprej, imam 21. decembra v Kino Šiška ta koncert in potem ta isti koncert bomo prinesel v Maribor, tako da ne bi še rada pred Šiško izdala, kaj točno bo, ampak bo pa to nek tak elektronski, kar se zvočne slike tiče, bo to tako neka mešanca elektronike in filmske glasbe. No, no super. Na to se prihodnje leto odpravljaš tudi na to malo večjo evropsko turnejo. Je to, če odštejemo Eurovizijo, nek tvoj največji projekt do zdaj oziroma in pa v bistvu kam sploh vse se odpravljaš? Ja, to je sigurno neka taka nagrada po Eurovizijska. Mislim, da res ni veliko slovenskih glasbenikov, ko so imeli možnost pač se predstavljati tudi tujini, tako da sem ful hvaležna, ker ni samo umevno, da po Eurovizijski, ker greš ven. Jaz grem v Zagreb, Beograd, potem Praga, Krakov, Vroclav in Varšava. Tako da te slovanske države zaenkrat so me zelo lepo sprejele in ja, absolutno je to ogromen projekt, ki se ga ful veseli, hkrati me je pa tako kar strah, no, kako bomo to speljali vse skupaj, ni tako logistično, je kar zelo gaj. Načrtuješ prihodnje še kakšne druge datume, kakšne druga mesta? Ja, sigurno. Mislim, da tako, no. Predvsem sem mi zdaj malo vrat odpira na Balkanu in tukaj bi rada, malo bolj bi rada, tako. Prodrla na Balkane. Tako. Če se proti koncu najnega pogovora mogoče odmaknemo od teh malih bolj resnih tem, imam za tebe še nekaj bolj lahkotnih vprašanj. In sicer, če bi morala izbrati eno pesem, ki bi bila tvoja himna, pa ne rabi biti tvoja pesem, katera bi to bila? Veronika bi bila. Ja? Ja, sploh brez vprašanja. Jaz še zdaj se nisem naveličala te pesmi, še zdaj mi ne gre na živce, ker je velik dosežek, se mi zdi. Kot toliko krat prepevaš, ne, na odru. Kaj pa, če bi pisala knjigo o svojem življenju, kakšen bi bil njen naslov? Pa, zažarim. Kratko in jedrnato. Katero pesem pa trenutno najraje prepevaš svojo na odru? Veroniko, katero drugo? Ne, v bistvu eno, ko je noben, po moje, mislim, jo poznajo te res feni, ampak drugače, tako kot sem prej rekla, te mrtvi komadi na albumu Elektrino srce. Kaj pa bi počela, če glasba ne bi bila tvoja karijera? Pač ali bi, mislim, kar tudi verjetno bom na stara leta psihoterapevtka, po moje psihoterapija, ali pa, ja ne, ali pa bi bila kakšna igravka. To me je pa res vedno, če bi imela to srečo in možnost, da bi naredila sprejemce na Agrapetaju, bi bila igravka, ja. Kako pa bi izgledal tvoj popoln dan, če ne bi imela dobenih obveznosti? Kako izgleda reven doma? Joj. To redko se zgodi, pa to se še učim, da mi bo, da bom fajn s tem. Jaz, če nimam za početi stvari, če nimam neki zvezi z glasbo, jaz sem prav tako prav depresivna ratam, ampak ne vem, so dnevi seveda tudi, ko sem samo doma. Ponavad, kaj ustvarjam glasbo, malo vadam kakšne te kakšne vloge, za kakšno vlogo se pripravljam operno, trenutno imam s tem veliko tudi dela. Sodružim se s svojimi živalicami, ker imam Aro in dva mačka. Berem veliko, pa Netflix pač to, kar... Kaj si nazadnje prebrala in kaj si nazadnje gledala na Netflixu? Nazadnje sem prebrala, zdaj sem se v to, v te neke vilinske, te fantazijske zadeve spustila, tako da sem zdaj prebrala peti del te serije A Court of Thorns and Roses. V bistvu zelo, če sem čist iskrena, zelo brezvezna knjiga. Sploh ne moram reči, da sem zdržala do petega dela, ampak jaz imam nekak rada, kadar so te neki fantazijski svetovi, zgodba me potem ne zanima, niti toliko zares, zgodba sploh ni toliko dobra, ampak mi je ful všeč. Tako, že od mehenga sem bila ljubiteljca Harry Potterja, Gospodarja prstena, teh zadev, tako da zdaj sem na tega Court of Thorns and Roses, kjer so neki vilinci in to zdaj berem. Kaj pa si gledala nazadnje na Netflixu?
Harry Potter, jaz sem gledala včeraj že tam milijontič. Kateri del? Peti del sem gledala. Tu se vedno pol, ker je malo bolj hladno rata, ja. Začnem to. Mislim, da smo si nekaj tukaj. Če pa bi lahko izdala duet z enim izvajalcem, bodi si domačim ali tujem, s kom bi rada izdala duet? Z domačim Siddharta, sigurno, daleč pred vsemi. S tujim pa Banks, ali pa Nightwish. Čeprav sploh nima nič veze z mojo glasbo, ampak res imam rad, da Nightwish. Imaš mogoče kako skrito strast ali hobi, za katerega ljudje ne vedo? V bistvu ne, kar se tega tiče, sem ful dolgočasna, ker sem skozi samo nekaj v muski. In da bi prav kaj počela izven tega, ne zares. Rada bereš, to mogoče ne vedo. Berem, res rada berem. Ja. Na družbenih omrežjih lahko vidimo tudi, da zelo rada potuješ. Ja. Če bi zdaj imela možnost kamorkoli odpotovati, kam bi odpotovala? Ja, ja, moje dve destinaciji, ki pač, čeprav zdaj Japonsko sem letos odkrila in že naslednje leto grem spet na Japonsko, sem že splanirala vse, drugače pa Dubaj, to pa grem vsako leto, vsaj enkrat, tako da Dubaj ali pa Japonska. Super. In še za konec, nastopila si na Euroviziji, zmagala si slovensko popevko, v bistvu, kako gledaš na svojo prihodnost v glasbi, kaj lahko pričakujemo od Reven v prihodnjih letih? Ful je težko, da ne bom se sprijaznila s tem, da si rečem, da sem pri 28 za Eurovizijo dosegla vrhun svoje karijere, tako da sigurno bodo še nove stvari, ampak nimam pojma. Rada bi v naslednjem letu bolj, aktivno izdajala single, da ne čakam pol leta, preden sem zadovoljna z nekim komadom, ampak predvsem to, no, veliko nove glasbe, pa eksperimentiranje z žanri, pa čim več sodelovanja z različnimi glasbeniki, tako to me zdaj najbolj, čim več muzike. Ustvarjati. Ja. Super, najlepša hvala za tvoj čas hvala. In pogovor in vse dobro pri nadaljem ustvarjanju. Hvala.